Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Ker je veliko zaposlenih ves čas na delovnem mestu, Zveza svobodnih sindikatov Slovenije predlaga, da jim delodajalci izplačajo 13. plačo. Kdor dela, naj bo ustrezno nagrajen, torej. Vi pa gledate 36. oddajo 4. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali Corona Management. Zakaj Slovenija v boju s korono zmaguje zgolj spomladi? Tole je fotografija srčne ekipe, ki je reševala Slovenijo pred epidemijo in ki jo je prvi objavil predsednik vlade Janez Janša. Kdo Slovenijo danes rešuje pred epidemijo, nam bosta povedala naš posebni gost in bivši šef kriznega štaba vlade za epidemijo Andrej Rupnik in naš stalni komentator dr. Blaž Mrvlje. Toplo pozdravljena. Andrej, bi kar midva začela, jaz sem te iskal na tej fotografiji, pa te nisem našel, ampak praviš, da si bil takrat zraven. Bil sem zraven, ja. Mislim, da sem postal tam nekje bolj v zadju s kolegi iz varnostnih služb, se pravi med uniformiranci. Pa malo te moram popraviti, nisem bil šef kriznega štaba, ampak sekretar kriznega štaba. Aha, sekretar. Tako je. Vodja je bil pa kdo? Je bil pa predsednik vlade. Predsednik vlade, ja. Vse ti si izhajaš tudi iz teh varnostnih krogov, ne? Na nek način je bilo takrat presenečenje, mogoče za koga, da si ti bil sekretar kriznega štaba, mogoče pa za koga tudi je to bil znak, da so zadeve resne, ne? Poglej, jaz sem se začel ukvarjati z napovedmi, kaj se bo dogajalo v Sloveniji glede koronavirusa že zgodaj v letošnjem letu. Ne? In gledal sem pa situacijo po svetu. Ni treba biti prav posebej pameten, da ugotoviš, da to, kar se dogaja v zahodnem delu Evrope, pa na Kitajskem oziroma v tem predelu, da to zanesljivo prihaja tudi k nam. Ne? In takrat sem jaz opozarjal nekateri ljudi še v prejšnji vladi, kaj nas čaka, kaj bo zelo verjetno prišlo, ne? Ker z nekaj malega statistiki in metodologiji, to lahko ugotoviš, ampak v predhodni vladi ni na to reagiral praktično nobeden. V tej potem bodoči je pa praktično bil Janez Janša tisti, ki je na to reagiral in povabil mene pa še nekateri drugi ljudi v sodelovanju. Zakaj ste vi potem v bistvu končali s tem kriznim štabom? Se niste hoteli iti več ali so bili kakšni drugi razlogi? Razloga sicer ne poznam. Jaz sem zvedel, da je krizni štab ukinjen na enem od teh večernih zasedanj vlade na Brdo pri Kranju, ne, tako da je bilo to tudi za mene presenečenje, ampak je takrat predsednik vlade povedal, da je pa zdaj čas, da vlada začne normalno funkcionirati, da je bilo za dosti časa, da so se ministrstvo spostavljali, da so se državni sekretarji postavili in da se je pač odločil, da bo začele te vladne službe delati normalno. Ne. No, jaz sicer intimno še zmeraj mislim, da bi morali krizni štab obdržati. Ja, tudi. Pa ne zaradi tega, ker sem bil jaz noten, ampak ja, zato, ker bi lahko stvari drugače delali. Mogoče kdo poleg tebe, ampak se še vrnemo k tej temi. Blaž, če pogledava, recimo danes je vlada objavila na redni tiskovni konferenci, pač podatke, graf o rasti števila okužb v domovih za starejše občane, ne? Zdaj bomo videli ta graf, ta krivulja je precej strma rasti teh okužb, zdaj to vidimo tudi na ekranih. Kako ti recimo to komentiraš? To je verjetno nekaj, ne? Imeli smo podobne izkušnje tudi s pomladi oziroma jih imajo tudi druge države, čemur se na žalost pač ne moreš izogniti, ali se lahko? Ne, jaz mislim, da se temu ne moreš izogniti. Vse to je samo preslikava celotne situacije v Sloveniji pač v te zaprte, recimo temu oddelke, ne, ali kakor hočeš temu reči DSO-ja. Ne. Se pravi, tam imaš najbolj kritično izpostavljeno populacijo, torej starejše, s številnimi kroničnimi boleznimi, hkrati imaš pa seveda ene in iste zaposlene, ki tja hodijo in pač virus vnašajo v domove. Ta potem tam kroži, to se pač nikakor ne, rečemo temu, v narekovajih prečisti in posledično imamo seveda tudi vedno večjo smrtnost. Jaz mislim, da smo trenutno nasplošno v Sloveniji pač na neki točki, kjer se ukrepi, kakršne imamo, smo dosegli plato in da če, mogoče o tem bomo verjetno debatirali še naprej, ampak če ne bomo potegnali dodatnih ukrepov, ki pa seveda bojo pač nepopularni, iz tega platoja verjetno ne bomo izplavali. Še posebej s takimi pojavi, kot jih vidimo v zadnjih časih, posameznike in tako naprej, ki pač te ukrepe oziroma ne ukrepe promovirajo naprej v medijih. Ne. Kake recimo dodatne ukrepe imaš ti osebno v mislih?
Ja, mislim, zdaj, če pogledamo, tako kot smo mesec dni tudi v prejšnji vdaji to govorila, se pravi, stvar je zelo preprosta. Virus se širi tam, kjer so ljudje, tam, kjer ljudi ni, se virus ne širi. To pomeni, da zdaj vsako zbiranje ljudi oziroma pojavljanje skupno, ki ga odstraniš s tem določen del možnosti širjenja virusa. Se pravi, eno je, če zapreš šole, v redu, to smo naredili, drugo vrtci, in tako naprej. Zdaj verjetno je naslednji korak, so pač delovne organizacije, predvsem tam, kjer se zbira masovno veliko ljudi vsak dan, torej velike tovarne, recimo, jaz ne vem. Seveda je pa to na drugi strani zelo nepopularno, ker to pomeni pa direktno škodo za gospodarstvo, ampak jaz mislim, da bomo težko izplavali iz tega platoja, še posebej v mesecu naslednjem, ki nas čaka, se pravi Miklavš, veseli december, Božič, novo leto, potem januarja, pravoslavni Božič, če teh stvari ne bomo upoštevali, pač ne bo, ni rešitve. Ne? Andrej, ko si ti bil sekretar kriznega štaba, ne, verjetno se predsednik vlade ni na dnevni ravni ali pa na čisto operativni ravni s tem ukvarjal. Kako ste vi takrat recimo funkcionirali, kako ste se vi lotili pač obvladovanja te epidemije? Vse je bilo na nek način novo. Ne. Nova vlada, vi ste v bistvu čez noč nastali, epidemija je prišla tako rekoč čez noč, nismo imeli nekih izkušenj. Kako je to takrat zgledalo recimo v praksi? V resnici je predsednik vlade ogromno svojega časa po svetu, ravno upravljanje s to krizo in v bistvu sem takrat ugotovil, da je človek v bistvu praktično jeklen, ker ni bilo ure dneva ali ponoči, da se ne bi recimo javil poklical po telefonu pa tako naprej. V resnici je bilo v tej začetni fazi precej improviziranje, ker vse, kar je bilo načrto, vse, kar je bilo predpripravljeno, je bilo to narejeno v tem smislu, ok, če bo prišlo do krize, bomo pa mi te papirje prebrali, vendar v teh papirjih je bilo po domač povedan nakladanje. Nič od tega ni bilo direktno uporabljeno, zato je bilo treba potem v bistvu šele začeti zbirati podatke, informacije, ta prave ljudi pritegniti noter v ta štab. Ne. Jaz sem uspel potem v nekih dneh, mi smo mu rekli, sekretariat kriznega štaba vključiti nekaj zelo cenjenih ljudi, strokovnjakov z dolgoletnimi izkušnjami iz vojske, iz ministrstva za notranje zadeve in tako naprej, ki so pomagali temu kriznemu štabu, da smo v bistvu spostavili en dosleden sistem zbiranja informacij, posredovanje informacij odgovornim in potem seveda omogočili s tem upravljanje s krizo s pomočjo teh informacij. Bile so pa pri tem ekstremne zanimive situacije. Naprimer, jaz sem porabil 14 dni časa in neke intervencije v smeri Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da bi ugotovil, ali ti ljudje sploh imajo bazo, ki je predpisana v zakonu, torej bazo podatkov o nalezljivih boleznih. Po 14 dneh sem ugotovil, da te baze enostavno ni, da se podatki zbirajo ročno, da se poročajo po telefonih, da se uporabljajo neke Excelove tabele. In v resnici mi še od takrat do danes nismo popolnoma v celoti uredili v bistvu tega sistema zbiranja podatkov. Poglejte, s kakršnokoli krizo upravljate, morate imeti pravočasne, verodostojne, kvalitetne in uporabne informacije, tako da lahko predvidite, kaj se vam bo zgodilo. V slovenski državi imamo ogromno strokovnjakov z področja informacijskih tehnologij upravljanja podatkov. Recimo ekipa COVID sledilnika ne, je nekaj vrhunskega. Ne. To ti ljudje si zaslužijo v bistvu vse pohvale, da to delajo na prostovoljni bazi in delajo posel, ki bi ga morali državni uradniki delati, tega pa ne. Krizni štab je v resnici na začetku moral delati praktično non-stop. Smo zelo malo spali in poskušali smo v bistvu najprej, tako kot sem že povedal, pridobiti vse tiste ključne informacije, ne, koliko imamo zaščitne opreme, a se da to zaščitno opremo sploh pridobiti, kako bi jo pridobili in tako naprej. Ne. Te informacije so bile na eni strani zelo oskubljene, po drugi strani smo pa iz vseh koncev in krajev dobivali pa celo vrsto dodatnih informacij, kar pa seveda krizo še potem v bistvu jača. Jaz sem imel na telefonu, po signalu, po Viberu, po dveh e-mail naslovih enormno količino informacij, ki sem jih lahko šele potem po noč urejo pobral. No, ko si že omenil to zaščitno opremo, a si ti osebno ali pa vi kot sekretariat kriznega štaba ste bili vključeni v to odločitev, da se Zavod za blagovne rezerve pri Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo določi kot ključno inštitucijo, ki bo nabavljala to zaščitno oziroma nujno opremo za celo državo? Ne, absolutno ne. Mi smo, ne vem točno, kateri dan te krize v bistvu se stankovali v prostorih Ministrstva za obrambo, ker smo imeli pač ta svoj delovni okoliš in smo
s kolegi tudi iz Ministrstva za gospodarstvo, torej iz blagovnih rezerv, sedeli dvakrat po kar nekaj časa za to, da bi ugotovili, da je to sploh možno narediti. V tistem obdobju je imela pa civilna zaščita že narejen koncept in elektronsko podporo, kako bomo te ponudbe, ki so prihajali vseh koncev, zbirali, sistematično uredili. Rabili smo potem samo še strokovno podporo strani medicine, ker kljub vsemu nihče od nas ni mojster ali pa strokovnjak za to, da bi prepoznal to zaščitno opremo. In smo pa imeli informacijo, da ministrstvo za gospodarstvo naravno to prevzetne. Jaz sem potem pred sejo vlade pristopil do gospodarskega ministra in mu svetoval, da to ne bo pametna rešitev, ne? Da so druge ljudje bolj vajeni tazga ritma, predvsem civilna zaščita, upravo za zaščito in reševanje in je takrat on obljubil, ja, ni problema, bomo o temu še predebatirali, ko sem se jaz vrnil nazaj v ta sekretariat štaba, sem pa zvedel, da on takoj poklical v ta sekretariat štaba in svojemu človeku naročil, da se tega filma ne bomo šli. Mm-hmm. Zakaj? Ne vem. Se pravi, ti si pred sejo vlade govoril z ministrom Počivalškom, si mu rekel, to ne bo dobro, on se je nekako strinil s tvojimi argumenti, ampak potem se je izkazalo, da v bistvu pa že na nek način vedel ali pa hotel, da bojo oni to prevzeli. Absolutno, to ni bila trenutna, to ni bil trenutni preblisk, ampak je ta odločitev morala pa že prej. Ja, ja, no, to je kar evolucionarno razkritje, bi rekel, Blaž, ne? Ampak me pa zanima, Blaž, ti tudi, vemo, poznamo te, ne? Zaslovel si v narekovajih v Sloveniji, ko sta s kolegom Nočom dosegla, da pač UKC Ljubljana ne preplačuje več milijonov na leto, ne, tiste nesrečne žilne opornice. Poznamo, bil si tudi, oziroma si še strokovni sodelavc komisije državnega zbora, ki preiskuje te posle, ki jo je vodila prej poslanka, zdaj pa državna sekretarka v kabinetu predsednika vlade, Jelka Godec. Tudi ti nisi bil nič vključen, recimo, v te nabave, če prav razumem. Ne, v bistvu ja, no, sej, tako kot si rekel, nažalost sem zaslovel, ker to ni bil moj namen po teh žilnih opornicah, v to zgodbo smo pač zagazali. Ne, seveda, nisem bil pa vključen v nobene nabave, mislim, v nobenem smislu, tako da pač težko komentiram. Ne, ja, ne, pač ne. Ali okay. Jaz sem bil v bistvu deležen v eni sami nabavi in to je bila tretji dan krize nabava preko Čeferina. Ne? On me je poklical po telefonu osebno in takrat smo s pomočjo človeka iz Alibabe, torej namestnika direktorja, v bistvu v zelo kratkem času, zelo učinkovito pridobili tisto prvo kokoto, mask, ki je bila pa sveda omehna, v bistvu ni zadostojala sem potrebam. Tako da jaz imam, za razliko od mrsikoga, od gospodu Čeferinu pozitivno mnenje. Aha. Hitro se je odzval, hitro je naredil tiste, kar je obljubil. Bilo je pa cela vrsta drugih ljudi, ki so ogromno obljubljali, pa neč naredili. V redu. Si bom, evo, kar nekaj se mi zdi razkriti, ampak si bom vzeli zdaj krajši premor, da vse to predelamo, tako da ne nam uvid, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdo v Sloveniji upravlja s korono krizo in zakaj korono premagujemo zgolj spomladi. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Andrej Rupnik in dr. Blaž Mrevlje. Pogovarjamo pa se o tem, kdo upravlja s korona krizo v Sloveniji oziroma zakaj koronavirusno bolezen 19 premagujemo zgolj spomladi. Andrej, Blaž, končali smo nekje tam, preden smo šli na oglase, ne, da si rekel ti, Andrej, da se je Aleksander Čeferin, predsednik UEFE, sam ponudil za pomoč in da je tudi tisto, kar ste takrat z njim delali na začetku, da ste speljali. Bilo je pa tudi kar nekaj slabih izkušenj, ne, s temi, ki so se pač ponujali, da bi pač dobavili to nujno medicinsko opremo. Teh potencialnih dobaviteljev je bilo ekstremno veliko, ne? Ampak se je dalo vseeno takrat na začetku izluščiti nekaj tistih, ki so bili res, ki so poznani potem, da so to neki eminentni ljudje sveta ekonomije, da to, kar reče, drži. Ne? Jaz ne bom nobenega od teh ljudi imenoval, ne? Ker že takrat so vsi povedali, lete, jaz bom sodeloval z vami na neki patriotski osnovi, ne želim pa, da se moje ime kjerkoli izpostavlja. Pod pogojem anonimnosti. Ne? Ja, tako, in mi bi lahko takrat v začetni fazi, ne, izkoristili celo vrsto priložnosti, ki so se ponujale, s katerimi bi dosegli v bistvu dotok tudi v bistvu cenejše opreme. Preko seveda teh izbranih ljudi, ki so se ponudili, ne, in to je bil nizek procent tistih, za katere smo mi v tem sekretariatu ocenili, da so res sposobni to dobaviti. Potem se je pa potem začel pa ta balast pojavljati. Ogromno nekih ljudi, nekih vona bijev, nek so rekli, ja, jaz pa poznam tam na Kitajskem enega človeka, on ima enega drugega poslovnega partnerja in mi lahko to vse uredimo. Pa seveda nobeno teh nobenega nekega denarja ni imel za to, da bi lahko to sploh zaštartali. Ne. Vendar smo
takrat v začetni fazi imeli relativno dobre pozicije. Recimo, eden od kolegov v tem sekretarijatu štaba je visok vojaški častnik, ki pozna sistem oskrbe NATO. Ne? In Slovenija je ena od držav, mislim, da jih je 11 ali 12, ki so znotraj NATO podpisali poseben sporazum, s katerim lahko v 24 urah dvigne v zrak v bistvu največje svetovno transportno letalo ruskega, tega ne vem točno kakšno znakoma. Ne? In je poklical ameriškega generala, ki s tem tudi so opravljali in takrat smo mi v bistvu imeli nekje namen iti v neko koalicijo teh držav, ki so bile so podpisnice tega ekonomskega sporazume in takrat bi se dalo v začetni fazi brez plačevanja posrednikov, samo s tem, da ti poveš, da zastopaš državo, pridobiti nekaj opreme. Ne? Zdaj, jaz po bitki se celi lahko biti generalne. Ne moram z gotovosti trditi, da bi vse to tudi uspelo. Ne? Ampak enostavno se potem ta zadeva iz rok tega sekretarjata predesla drugam. Videli smo pa, kako je pol potekalo, ne, oziroma kako je to počel Zavod za blagovne rezerve. Ampak ja, Blaž... Ja. Ne, oni so imeli v bistvu to težavo, da Zavod za blagovne rezerve načeloma nabavlja ogromne količine fižola, makaronov, nečesa, še vsega in ima za to časa cel let. Ne. V tej COVID-19 situaciji se je bilo treba odzivati ekstremno hitro. Ne. In problem je, da se v takih razmerah ljudje, ki niso vajni delati v kriznih časih ali pa se treba hitro odločati, temu enostavno ne morejo operirati, ne zmorejo, po domačo povedano. Blaž, ti si tudi eden glavnih borcev proti korupciji v zdravstvu, ne? Govoriš skozi o tej zdravniško-dobaviteljski mafiji. Kako je zdaj s to korupcijo v času korone? Se je to kaj omejilo, je se razširilo, je še kar tako aktivno, kot je bilo prej? Ne, po mojem, ne samo po mojem, ampak sej ni nobenega razloga, da bi se. Ne. Zdaj, kar je omejujoč dejavnik, je sama COVID situacija in pač, kolikor je iz tega naslova zmanjšano število posegov, se pravi diagnostičnih in terapevtskih, da bi pa v ozadju kaj bilo drugače, pa ni ne razloga, ne indica, niti nobenega pač vidnega učinka. Zdaj lahko gledamo trenutno recimo v UKC Ljubljana, ne? Gledamo lahko jeseni, tam nekje od septembra poteka spet nova afera na kliničnem oddelku za kardiologijo, podobno kot je bila prej žilne opornice. Javni razpis, na katerem pač poskušajo isti ljudje, iste firme, kot so bili znani iz zgodbe o žilnih opornicah in so tudi omenjeni kot osumljenci pač korupcije v pač uradnem poročilu prejšnje preiskovalne komisije, poskušajo prodajati zdaj tavi srčne zaklopke. A ne? In kot smo lahko prebrali tudi v članku v časniku Finance in tam sem jaz tudi za njih preveril cene v Nemčiji, je taka srčna zaklopka ponujena v Sloveniji za 5000 evrov več, kot je cena v Nemčiji. Ena sama? To pomeni, ja, ena sama. Se pravi, recimo imamo 4 glavne zaklopke, od teh sta 2 že recimo 10 let uveljavljeni in ena je recimo namest 15.000, kot je v Nemčiji, je ponujena za 20, druga pa za 18 na mesec za 13, da govorimo z DDV. Zdaj, glede na to, da gre za iste ljudi, iste firme, iste pač principe, si lahko sami izračunate, gre pa za 270 zaklopk na leto, torej za milijon 35, se pravi 1,35 milijona evrov potencialne korupcije spet v isti ustanovi in to se kar ne neha. Se pravi, v času, ko nam pa res primankuje in denarja in recimo nekih potencialnih dodatkov za te, ki se na prvih frontnih linijah borijo za COVID bolnike, se pač isti fantje grejo isto korupcijo. Ja, zdaj Blaž, spremljamo lahko na Twitterju, ne vem, je to posledice korone ali ne, ampak je nekaj novega, to menjavanje, ne, oziroma poskus menjavanja državne sekretarke na ministrstvu za zdravje. Ne. Najprej je minister Gantar tweetnil, da jo bo zamenjal, ne. Potem je prišlo v javnost, da je novi kandidat pač gospod Uroš Prikl, se pravi nabavni na UKC Ljubljana, potem je predsednik vlade tweetnil, če je res, da ta gospod Prikl nabavlja neko medicinsko opremo po previsoki ceni. Zdaj, če bi ti bil minister za zdravje, koga bi imel za državnega sekretarja? Tino Breganta, Uroša Prikla?
Ja, mislim, zdaj tukaj sem jaz bias, ne, ker pač do neke mere je dr. Tina Bregan tudi moja sošolka, tako da recimo, ampak ne, sej, pustimo zdaj te stvari. No, pa če ne bi bila tvoja sošolka. Se pravim, pustimo zdaj te stvari, detajle na strani. A ne? Kolikor jaz razumem, je dr. Tina Bregan vodila na ministrstvu v zadnjih 9 mesecih kompletno COVID situacijo, verjetno še s kom, ne, sej ne sama, ampak sigurno pa to ni v celoti počel dr. Gantar. Bi se pa jaz osebno absolutno vedno bal nekoga, ki pride iz nabavne službe UKC Ljubljana, kamorkoli, na kjerokoli mesto odločanja o nabavah v zdravstvu, ker to je pa res po tem, kar pa danes vemo in po vseh razkritih aferah pa res glavna rdeča luč, ki bi mogla takoj zagoreti in je jasno, kaj je namen. Namen je konsolidacija tega organiziranega kriminala v pač največjem podsistemu v državi, to je zdravstvo. Sem še eno pod vprašanje, preden gremo k Andreju, če dovoliš, tisti nesrečni skladišnik ali hišnik, ki je bil na UKC Ljubljana, misliš, da ni bil na voljo ali ima zdaj druge prioritete? Naj ostane hišnik, ne vem, ne, težko komentiram. Tisti okay. Pa res bizarna zgodba. Ne? Ja, Andrej, jaz bi na tole ministrstvo za zdravstvo v sam vrh postavil kakšnega vojaškega zdravnika, ki je vajen delati v kriznih razmerah, ki je šolan za take stvari, ki je pošten, ima visoko stopno integritete in je vajen reda. Ne? V večini teh institucij, ki so se slabo spopadle s krizo, je problem isti. 30 let v bistvu ni reda, ni discipline, ni v bistvu odgovornosti. Ne? Jaz marsikoga iz tega sistema poznam, sem z njimi delal že pred leti in vem, koliko so se pripravljen stvari spreminjati. A lahko jaz samo tukaj uskočem in ugovarjam. Jaz mislim, da je tam velik red in disciplina, samo pričakovanja so druga, kot jih imamo mi, normalni ljudje. Kakšne pa so potle, da bomo vsaj vedeli, kaj pričakujejo? Organiziran kriminal in korupcija. A to? Aha, ok. Ja, to pa okay. Mi trije nismo za v tem to. Smislu je tam če ne, hud, ne bi bili dan sodaj. V tem smislu je tam hud red in disciplina, brez skrbi. Samo napačno smer, ne? Ja, v drugo smer veslajo. Ja, kot bi si mi recimo želeli, kot državljani te države. Ne? Andrej, zdaj, če gremo zdaj od pomladi zdaj na jesen, ne? Kaj je vse drugače? Ok, vemo, ni več kriznega štaba, ni več sekretarijata kriznega štaba, ampak zdaj, kaj je bila tu težava? Zdaj, pravno podlago, če je ni bilo, bi se dali sprejeti verjetno čez poletje. Ne? Čeprav vem, nek komunikacijski center civilne zaščite tudi obstaja na ministrstvu za obrambo, ki bi se ga dalo ta namen uporabiti. Zakaj recimo smo dobro formulo ali pa dobršen del te srčne ekipe, ki smo jo videli na začetku oddaje, ne, ki je premagala korono spomladi, pa se je zahvalil za sodelovanje na tako drugačen način in zdaj jeseni to počnemo drugače, z drugimi ljudmi na drugačen način. Vse po mojem veš, še veliko ljudi, ki so takrat sodelovali, še vedno sodeluje po ministrstvih. Ne. Tisto, kar se je spremenilo, se je pač ta format delovanja vlade ne, v kriznem formatu spremenil, ne deluje več. Ne. Zdaj, to bi bilo treba predsednika vlade vprašati, zakaj se odločil, da se bo odpovedal temu načinu delovanja. Ne. Ampak dejstvo je, da ne moreš krat voditi vlade, ministrstvo upravljati z ekonomsko krizo, ki je paralelna te, ki jo imamo, socialno krizo in ne s čim še vsem, in obenem še furati ustrezno tole protikoronsko politiko, ne, ki je v resnici terja ogromno nekih dnevnih prilagajanj, ogromno spremljanj odločitev, ogromno posvetovanja, ker enostavno take krize en človek ne more upravljati. Moraš imeti nek usklajen tim, ki je interdisciplinarno zasnovan, moraš imeti noter vodilne ljudi, ki se morajo veliko posvetovati in potem morajo nazven govoriti z istim jezikom. Ne. Kar pomeni, ne smejo iti v javnost neka konfuzna sporočila, mora biti kontrolirano, kaj bo šlo ven. Ne moreš pač iti z informacijami v stilu, lejte, če bo špičast bojo vile, če bo pa ploščato, bo pa lopata, koliko je včasih zelo red Lojze Peterle parafraziral. Sveda, v Sloveniji smo se temu principu upravljanja te krize odpovedali. Zdaj, razloga, zakaj, jaz ne poznam, jaz vem, da sem ne bi odpovedal. Ne. Če je na začetku bil deloma nek problem, nekateri so ga izpostavljali, ne, pač pomankanje nekih pravnih podlag, to je za mene nujno, sem sicer pravnik po stroki in metodološki princip, kako vlada deluje, ker je tako pa tako vse odločitve vlada sprejema
formule je popolnoma vse, kar še ga uporabljajo. Ne. Bi bilo pa pametno, da bi takrat v bistvu elemente, ki so predpisani v 20. členu zakona o vladi, začeli uporabljati. To je pa postopno formiranje kompletne strukture za krizno upravljanje, ki pri nas rečemo medresorska analitska skupina. Poglej, ta skupina ima na ministrstvu za obrambo dol v kletnih prostorih. In rečemo temu in mehen NASA center, kjer je oprema na voljo, elektronika, ljudje so tam v bistvu sposobljeni, vsa ministrstva ima ekipe za 24/7 delo v takem centru in tak center potrebuješ zato, da sistematično zbira podatke, jih analizira, jih potem spravi v neke oblike, ki so v bistvu, rečemo temu, intelligence, ne, se pravi neka obveščevalna informacija iz vseh teh področij, ki potem v bistvu tisti, ki dejansko sprejemajo politične odločitve, omogočajo te odločitve tudi sprejemati. Ne. Jaz se recimo takmo aparatu nikoli nikjer ne bi odpovedal, bi ga kvečem ojačal. Ne. In dejstvo je, da v Sloveniji praktično so ljudje, ki so bili usposabljeni za to, da v tem delujo. Je pa ta štab delal recimo leta 2015 pa 2016, ko so upravljali z migrantsko krizo. Takrat je bil aktiven. Ja, v teh prostorih so ljudi delali. Aha. Ne vem, zakaj se predsednik vlade ni odločil, da bi to, takrat pognone. Sicer za pomladanski del bi človek rekel v redu, le, se niso bile take visoke številke kljub vsemu, ampak vsi, ki se s to temo ukvarjajo, so pa vedeli, da nas v jesen čaka ta ogromen val. Ne. Bi se lahko na ta drugi val odločno boljše pripravili. Blaž, zdaj je omenil že, tudi Andrej je omenil pač te pomakljivosti v komunikaciji, ne? Pa bi rad, da tole komentiraš. Danes je vlada objavila na redni tiskovni konferenci podatke o tem, kje pač prihaja do okužb, ne, s koronavirusom. Vse ti si že rekel v prvem delu oddaje, tam, kjer so ljudje, ne, ne pa tam, kjer jih ni. Ampak recimo, če pogledamo zdaj to tabelo, ne, vidijo tudi gledalci, na prvem mestu je pač delovno mesto in družina in tako naprej, recimo zasebna družina so nekje tam spodaj, ne. Potem imamo pa vodjo strokovne skupine pri vladi, dr. Beovićev, ne, ki pa pravi v svoji izjavi, ne, da pač so glavni problem zasebna druženja, če poenostavim. Ne. Kako je zdaj to možno, da mi praktično na isti dan slišimo, ne, da je glavnina okužb na delovnem mestu pa v družini, potem pa vodja strokovne skupine pri vladi reče, da so glavni problem zasebna druženja? Mislim, zdaj bom rekel tako, ne, verjetno je tukaj nek problem v komunikaciji med temi ljudmi in pač nimajo enotnega stališča in različne ljudi iz te skupine ali pa navidezne skupine pač kličejo različni novinarji in potem to pišejo. Sam bom rekel, da je pač tako, kot sem rekel že na začetku, a ne, tam, kjer so ljudje, tam je virus, tam se širi, tam, kjer ljudi ni, ne, to je zelo preprosto in ne razumem, zakaj tega ljudje ne razumejo. Zdaj, a je to na zasebnih druženjih, ali je to v službi, a ne, pač tam, kjer je, tam bi se mogli ljudje odgovorno, tam, kjer se ljudje družijo, bi se mogli odgovorno pač obnašati in upoštevati navodila. In glavni problem je to, da pač seveda ne moramo nehati živeti, seveda se moramo, a ne, tudi družiti tam, kjer je nujno, recimo v službo, a ne, nek del gospodarstva more funkcionirati, ampak problem je v tem, ker se ljudje ne obnašajo odgovorno. Če gremo mi danes po cesti, če gremo na sprehod, a ne, vidimo, ne vem, vsaj jaz tako opažam 30-40% ljudi, ki še vedno ne, da nima maske obešene na ušesu, ampak je sploh nima. In maska je najosnovnejši in najbolj učinkovit in najcenejši ukrep in je po 9 mesecih res neverjetno, da nekateri tega še ne razumejo. Ampak kaj je zdaj, ja, vprosti, izvoli, Andrej. Poglej, ta stvar je v bistvu enostavna, vse to ni raketna znanost, v bistvu teh nekaj preventivnih ukrepov razume lahko vsak, ne, in potem se jih je treba držati. Če se jih v bistvu skupnost ne želi držati zaradi takih ali pa drugačnih razlogov, nekateri so zmanipulirani, nekateri drugi v bistvu, ne vem, so enostavno naivni pa mislijo, da bo to šlo mimo nas in seveda ne bo šlo mimo nas, imaš potem nekaj mehanizmov, kako to narediti, kako v bistvu pripraviti ljudi, da bodo spoštovali pravila. Najprej treba biti pošten v komunikaciji, jasno razložiti, kaj se dogaja, to ponavljati, čim več, tudi preko medijev, potem sledi ta zelo široka faza splošnega osveščanja. Če to osveščanje deluje, začneš opozarjati. Če to ne deluje, začneš uporabljati pa temu, k čemu rečejo pač v tujini law enforcement, ne, se pravi uveljavljanje zakona, tudi s prisilo. Ampak kje smo zdaj, v kjeri situaciji je bila? Še jaz moram reči, da me je presenetila izjava te skupine mladih zdravnikov, ne vem, bila včeraj ali danes, kjer so rekli, da se po bolnišnicah dogaja, da že pacijente, ki bi potrebovali nujno bolnišnično zdravljenje, da se pošilja domov. A ti kaj veš o tem? Ne, jaz te izjave moram reči, da nisem videl.
Po mojih informacijah smo še daleč od te faze, je pa res, da smo na robu zmogljivosti. A ne, pač postelje so zasedene, intenzivne kapacitete so zasedene, predvsem je pa, kar je najhujše, je to, da zbolevajo zaposleni in da so zaposleni na robu zmogljivosti, se pravi fizičnih in psihičnih zmogljivosti. Zaenkrat pa mislim, da še nismo v tej fazi, da bi bolane ljudi pošiljali domov. Do tam je še kar nekaj kapacitet. Ne? Mislim, da je precej logično, ne? Če se ti v bistvu poveča ta v bistvu masa ljudi, ki prihajajo v zdravstveni sistem. Ne? Na drugi strani pa nimate ljudi, ki v osnovi skrbijo za njih. Ne? Se ne govorimo o zdravnikih, teh mislim, da je zadost, pa to zadost, strokovni so. In dostavno nimaš osebe, ki je, se pravi, strežniško osebe, medicinskih sester. Ne? In enostavno potem so tukaj limiti, ki jih oni v bistvu dosegajo, v nekaterih teh institucijah so jih dosegli že pomladje. Ne? In meni je bil recimo eden najtežjih momentov v takratni krizi poslušati spovedi teh, rečemo temu, medicinskih operativcev iz teh zdravstvenih institucij, ki v tistem obdobju niso imeli niti zaščitne opreme, tvegali so svoje lastne življenja, delali so cele dneve, cele noči in v bistvu mi še danes ni čest jasen na kašni osnovi, se pravi, verjetno na osnovi neke visoke morale pa etike. To so ljudje, ki se mi smilijo. Ne? Po drugi strani smo pa Slovenci znani potem, da ravno zaradi elementov sem jih prepovedal, zaradi tega, ki se nalutevamo stvari sistematično, ne znamo prerasporediti v bistvu potencijalov, ki jih imamo. Ne? Ker, lejte, zdravstveni sistem vseeno ima določeno kvoto ljudi tudi po zdravstvenih domovih in tako naprej. Ne? Z nekim pravilnim pristopom bi lahko tudi do neke mere to omilili za tiste, ki so najbolj obremenjeni. Ne? Stvar, ki je tudi razpadla, je v bistvu epidemiološki sistem. To je bilo logično, da bo razpadlo. Ne? Če ti enostavno misliš, da boš obvladoval situacijo z nekimi 30-timi, 40-timi epidemiologi, ne? Nisi pripravljen upeljati nekih programskih, softverskih rešitev, ki v svetu obstajajo, cele vrste jih je, ne? Zato, da boš s tem lažje upravljal in nisi pripravljen angažirati cele vrste ljudi, ki ti bodo pri tem pomagali. Ne? Se epidemiolog načeloma po telefonu sprašuje nekoga, ki je bolan ali pa v karanteni o teh znakih, a jih mali jih nima in to mora sistematično ponavljati. In te zadeve se morajo pač opisati v centralno bazo podatkov, analitiki to lahko pogledajo in v bistvu pazijo, da ne pride do situacije, v kateri smo zdaj, ko pa res situacija postane neobvladljiva, ker je enostavno zdaj že praktično, rečemo, skoraj cela Slovenija bolna. Ne? Blaž, bi mogoče morali med poletjem vmes, se pravi, tudi več poudariti recimo preventivo, potem te recimo rizičnosti za hujši potek bolezni, kot so, ne vem, kajenje, alkoholizem, tako naprej, pač prekomerna telesna teža, take stvari. Ne, jaz mislim, da je bilo že od začetka krize so bile te stvari zelo hitro evidentne in znane in je bilo opozarjanja recimo do neke mere dovolj. Lahko bi recimo, vsaj jaz sem pogrešal, da bi recimo javna RTV televizija, se pravi nek glavni medij v državi, ki ga vsi plačujejo, da bi recimo imel več teh spotov. Ne? Recimo jaz bi si želel, da bi na koncu vsakega dnevnika, na koncu vsake glavne oddaje, da bi imel recimo par sekundni posnetek s temi osnovnimi ukrepi, da bi to ljudem prišlo bolj v zavest. Tako da To je recimo, kar sem jaz pogrešal. Zdaj, glavna stvar, ki smo jo poleti zamudili, je seveda so bile te masovne migracije po Balkanu, a ne, pač dopusti. Verjetno pa, jaz sem to tudi že takrat po Twitterju nekako pač pisal, a ne, da bi bilo fajn zapreti mejo s Hrvaško že pač julija, vendar pa je to verjetno tudi politično vprašanje na nivoju Evrope, Evropske unije in seveda lahko zdravniki čivkamo, kar hočemo, pa se pač to ni zgodilo in potem je bilo jasno, da bo eksplodiralo. Sej ta matematika 3 do 4 tednov ne, po tem, ko smo prišli iz masovnih migracij, se pravi dopustov in v šole, je pač rezultirala v tem, kar imamo danes. Aljošle, jaz sem se večji del svoje karijere ukvarjal z upravljanjem informacij. Ne? In prej sem že omenil, da imamo v Sloveniji veliko res kvalitetnih potencijalov na tem področju. Moram omeniti inštitut Jožefa Stefana. Oni so takrat v začetni fazi postavili v bistvu sicer simuliran sistem, ki je bil sposoben združevati podatke vseh mogočih verov in to anonimizirane, tako da ne bomo govorili o tem, da smo uporabljali kakršnekoli osebne podatke, ampak samo generične podatke, torej količinske podatke
o ekonomskem stanju v državi, o delovanju trgovskega sistema, o transportu, o prodaji zdravil, o številu ljudi, ki hodijo v službe. Imeli smo dostop do generičnih podatkov nekaterih operaterjev, ki so sami ponudili sodelovanje pri celi zgodbi in se je dalo takrat v bistvu zelo natančno ugotoviti, kako se nam v bistvu, kako nam masa ljudi valovi v Sloveniji, oziroma ali je, se drži v bistvu teh ukrepov omejevanja gibanja ali ne, ne. In te zadeve so se potem ustavile na eni zelo zanimivi točki, zaradi nekih, za moje pojme, za lase privlečenih pomislekov glede varstva pa zaščite osebnih podatkov. Ne. Recimo, eno podobnih problemov, ki jih tudi zaznavam, je naprimer ta vse splošna verzija do aplikacije Ostani zdrav. Jaz sem si jo naložil tisto sekundo, ki je bila na voljo, jo gledam s tem, da se seveda zavedam, da če pa seveda tisoči oziroma 100 tisoč drugih ljudi tega noče uporabljati, mi se ki dosti ne bo pomagala. Ne. Ampak zdrav razum bi moral človeku povedati. Lejte, cela vrsta strokovnjakov, pravnih, medicinskih, informacijskih, pove, da je to varen sistem, ki ne zbira vaših osebnih podatkov, ampak če ti pa potem, seveda, lejte, tako kot 4 kandidati za naše bodoče vladarje, to jasno in glasno povejo, da oni tega ne bodo uporabljali, da ima celo vrsto pomislekov, potem je zgodba zaključena. Ne. Tudi pogrešam malenkost bolj konstruktivno delovanje informacijskega pooblaščenca. Recimo, spomnite se oba, ne. Če ste hoteli poleti, jaz nisem šel, ampak veliko ljudi je prišlo na Hrvaško. Ne. Če ste hoteli iti na Hrvaško, ste prej morali spomniti obrazec, ne. In prostovoljno dati hrvaškim organom svoje podatke. Ja, ne. Spomnim, ja. Nekatere imajo Hrvati predpisano v zakonu, nekaterih pa ne, kar ni skladno z direktivo o varstvu osebnih podatkov. A naš informacijski pooblaščenc na to reagiral? Ni. Ja, ni, ja. Očitno je vseeno, če Hrvati zbirajo, sam pa tako, nas ne sme nobeno. Jih pa ne smemo. Ena stvar bi rad, da še pokomentiramo, preden se bomo zaključili današnjo oddajo. In sicer predsednik vlade Janez Janša je imel prejšnji teden 2 intervjuja, enega na Planet TV, enega na nacionalni televiziji. No in tem intervjuju na nacionalni televiziji je med drugim tudi rekel, da je bila glavna naloga večine Slovencev med epidemijo, da doma ležijo na kavču in gledajo televizijo. Zdaj, če to izjavo vzamemo dobesedno, to ni tako hudo, ne, da ne bi bilo možno izvesti, pa me zdaj zanima vajeno mnenje. Kje smo tukaj zaribali pol, če smo ljudje krivi, da se epidemija še kar nezadržno širi, nismo ležali na kavču, nismo gledali televizije ali kako? Jaz mislim, da je to treba vzeti in mu takmu, jaz bi skoraj rekel po nesrečenem kontekstu, ne? Ampak v resnici je to verjetno pod vplivom teh nemških spotov, se v zadnjem času Nemci posneli, kjer nekje v neki prihodnosti oseba, ki je danes stara, pove, kako je rešovala krizo na ta način, da ni nič delala, da doma ležala. Aha, okay. Ampak v resnici to treba razumeti v tem smislu. Ostanite v svojemu mehurčku temu, v okviru družine, ne hodite drugam, ker ti mehurčki, če se prikrivajo ali pa prihajajo prijatelji do vas ali pa vi do njih, potem s tem seveda omogočate prenos virusa, tako kot je rekel prej kolega, ne, se pravi virus rabi človeka za to, da se prenaša. Ne. Ustav se samo na 3 načine. Da si v mehurčku med varnimi ljudmi, ne hodiš nikamor oziroma drugi ne prihajajo do tebe, potem ali če si zbolel, ne, bo tvoje telo virus premagalo ali pa tretja najslabša varianta bo virus premagal tebe. Ne. V teh dveh opcijah virus seveda pač zgine. Ne. Ampak v resnici pa definitivno ne, tisto, kar lahko zdaj pomaga, je bolj dosledno se držati v bistvu tistih ukrepov, ki so nekateri sicer priporočila, ne, nekateri so pa zapovedani s predpisi, ampak očitno, lejte, opozarjajo in je pač ne deluje. Ne vem, zakaj ne, ampak ne deluje. Mislim, jaz bi rekel, pač sej, seveda, v podobnem duhu, ne, in smislu, predvsem za prihajajoče mesec in pol, ne, oziroma 2, prihaja Miklavž, prihaja Božič, prihaja novo leto in potem še pravoslavni Božič takoj v začetku januarja. Zdaj, če se ljudje ne bomo držali teh najosnovnejših ukrepov, ki jih itak že kar naprej ponavljamo, ne, se pravi maska, distanca, higiena, rok, kašla in te stvari, da se ne bomo držali v mehurčku, bomo pač v naslednjem mesecu pa pol pospešili to epidemijo v Sloveniji za, ne vem, do konca februarja, do konca marca in nam bo nič ne pomagali nobeni gospodarski ukrepi, šolsko leto bo šlo mimo. Na koncu smo si sami krivi, ne? To, kar pač ta, recimo, opozicija izkorišča v politikanske namene in govori, da je vlada kriva, pa vlada ni kriva, zdaj pač
krivi smo si vsi kolektivno sami. Noben ne more na mesto nas nositi maske ali pa ne nositi maske in še posebej v teh prihajajočih časih, ko vemo, da se vsi še raje družimo zaradi prazničnih, a ne, če tega ne bomo upoštevali, bomo pač plačali na drug način. Sej, stvar je zelo preprosta. V redu. Andrej Rupnik, dr. Blaž Mrevle, najljubše hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil menedžerski, že 493. faktor na TV3. Jutri ne zamudite najboljše oddaje tega tedna, mi pa se v živo spet vidimo prihodnji ponedeljek, ko bomo komentirali, kdo bo politično preživel, minister Gantar ali njegova državna sekretarka. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.